Ljubiteljice in ljubitelji športa, pozdravljeni v današnjem skoku. Danes nas čaka prav posebna tema, spregovorili bomo namreč o razstavi športnim motivom, ki gostuje v bližnjem muzeju. Z nami pa je kustos Zasavskega muzeja Trbovlje, Žiga Blaj. Žiga, pozdravljeni. Zdravo. Najprej na splošno, naslov razstave in za kakšno razstavo gre. Ja, razstava se imenuje V čevljih zmagovalcev, Slovenke in Slovenci ter njihovi športni dosežki. Gre za razstavo, ki je pripravil Muzej novejše in sodobne zgodovine Slovenije. Avtorja razstave sta višja kustosinja Andreja Zupanec-Bajžel in kustos Domen Kavčič. Lani oktobra smo se dogovorili za gostovanje razstave v našem muzeju. Gre pa za predstavitev največjih uspehov slovenskega športa do sedaj. Tako da so pa pokrita vsa prvenstva, tako evropska, svetovna, kot tudi olimpijske igre. Kje vse je bilo to razstavo že moč videti in kje jo bo še moč videti poleg seveda Zasavskega muzeja Trbovlje? Ja, trenutno je bila razstava razstavljena v matični stavbi v Muzeju novejše in sodobne zgodovine Slovenije. To bo zdaj imelo prvo gostovanje v našem muzeju, v Zasavskem muzeju Trbovlje. Kasneje pa že potekajo pogovori, kot sta mi kolega omenila, da bi morda razstava gostovala tudi na Fakulteti za šport. Uh-huh. No, na katere segmente oziroma dele je razstava razdeljena in na kakšen način so ti segmenti oziroma deli povezani med seboj? Prvi prostor, kjer bo razstava postavljena, bo omenjal dosežke športnikov pred letom 91, torej tiste, ki so največje uspehe beležili že v času nekdanje Jugoslavije. Uh-huh. Potem je bilo treba razstavo seveda skrajšati zaradi omejitve prostora. Bojo razstavljeni različni ekipni športi, pa potem tudi posamezni športi. V zadnjem, tretjem prostoru pa bojo predstavljeni športi, ki imajo povezavo tudi z Zasavjem, to na primer kolesarstvo, Primož Roglič, potem namizni tenis, Darko Jorgič, pa potem veslanje oziroma kajak, Peter Kauzer. Tako da bo to povezano tudi z Zasavjem. Rekli ste, se morali skrajšati razstavo, ne, zaradi prostora. Koliko je ta razstava približno skrajšana, koliko je bilo treba vzeti, da ste lahko potem to umestili v Trboveljski muzej? Ja, mi smo razmišljali predvsem to na zgodovino samega trboveljskega športa oziroma na priljubljenost športov v Zasavju. Uh-huh. Tako da smo nekatere športe, ki niso tako zastopani tukaj v Zasavju, dali na stran zaradi potreb prostora, ne bo pa zaradi tega razstava nič manj zanimiva. Uh-huh. Ja, te zasavske panoge, ne, saj ker vemo, katere so, vemo tudi, katerih pri nas ni. No, ob razstavi so predvideni razni pedagoški programi, zdaj ob tej matični razstavi. Omejeni ste s prostorom tudi s kakšno drugo zadevo. Kako bo s tem pri vas in kakšni so sploh ti pedagoški programi, za te bi človek rekel najmlajše, no pa najbrž tudi ne samo najmlajše obiskovalce? Tako, pedagoški programi se prilagajajo od razstave do razstave. Uh-huh. Zdaj, mi imamo že za poletno muzejsko noč, ki bo 17. junija, pripravljeno vodstvo po razstavi in pa potem otroško delavnico, kjer bojo otroci lahko ustvarjali sami. Poleg tega pa potekajo še priprave na kakšen lasten pedagoški program, ki bi morda otroke lahko poleg vodstva po razstavi popeljal tudi na stadion Rudar, kot smo že prakticirali pri razstavi o trboveljskem nogometu. Ja, se stadion Rudar ima kar zgodovinsko vredno že, ne? Bože, malo pod spomeniško varščino lahko uvrščen. Kakšen spremljevalni program, ne, imate poleg razstav ponavadi, muzejski parlament, vodene oglede, tudi kakšne druge zadeve. Kako bo s to razstavo, kaj se bo dogajalo? Definitivno pripravljamo tudi muzejski parlament, torej nek pogovorni večer oziroma predstavitev, dodatna poglobljena predstavitev razstave strani avtorjev ali pa mogoče kakšen gost, ki bi se uspel udeležiti tega srečanja, da ga malo izprašamo o njegovi športni karieri. Kako podrobno ste si vi že uspeli ogledati material? Zdaj, jaz sem bil že nekajkrat v navezi s kolegoma, tudi sam sem si najmanj dvakrat ogledal že celotno razstavo. En takšen atribut, ki ga lahko omenim, je, da bo v Trbovlje prišel
pokal evropskih prvakov košarkarjev iz leta 2017. Tako da še ena dodatna zanimivost, ki bo mogoče koga privabila v muzej. Ste si morda zapomnili, kako dobro smo Zasavci zastopani v tej razstavi? Smo zastopani, zato ker, kot sem že omenil, Peter Kauzer, Darko Jorgič, Primož Roglič. Je pa še en zanimiv element, ki je tudi predstavljen na razstavi, in sicer plezanje Janje Garnbret na Trboveljski dimnik, kjer bo v muzeju bo tudi moč pogledati ta posnetek. Omenili ste ta pokal, ne, iz Eurobasketa 2017, osvojili so ga Goran Dragić, Luka Dončić in soigralci v Carigradu, če se ne motim. Kateri so še drugi lepši, bo rekla, povednejši primerki? Se morda za katerim od njih skriva kakšna posebna zgodba? Zdaj, predmeti so različni, povezani športniki, zato tudi sam naslov govori o čevljih zmagovalcev, torej bo tudi nekaj športne obutve. Zdaj, eden izmed takšnih, ki mi pade sedaj na pamet, je košarkarski čevelj Primoža Brezca, torej gre za velik čevelj. Potem plavuti oziroma monoplavut Arkikove, potapljačice, potem dres odbojkarske reprezentance, hokejske, tako da kar nekaj rekvizitov oziroma predmetov, ki so zanimivi športnega vidika. Od kdaj do kdaj bo ta razstava na ogled v Trbovljah in kakšen odziv pričakujete? Koga? Zdaj, razstava bo otvorjena 30. maja, torej naslednji torek. Na ogled bo do 10. septembra. Zdaj, mi pričakujemo, glede na to, da Zasavci veljamo kar za športno obarvan del države, da bojo ljudje prišli si pogledati razstavo. Tudi odziv v Muzeju novejše in sodobne zgodovine Slovenije je bil dober, tako da pričakujemo nekaj podobnega tudi pri nas. Pripravljamo kakšne obrazstavne dejavnosti, kot sva že prej omenila. Razstava se bo pa zaključila začetkom šolskega leta oziroma 10. septembra, tako da upamo tudi, da pride še kakšna šolska skupina. Gotovo. V preteklih mesecih ste se v Zasavskem muzeju Trbovlje kar precej posvečali športu. Pripravili ste kar nekaj razstav, namreč trboveljski klubi, no, ampak lani predvsem trboveljski, so imeli kar nekaj okroglih jubilejev. Kaj ste se pripravili? Ste pripravili, pa vem, da zdaj v detajle ne moreva iti, ampak nekako takšen letni pregled. Ja, res je, bilo je kar nekaj razstav posvečenih športu. Najprej seveda 100 let trboveljskega nogometa, potem malce zamikom zaradi korone je bila v lanskem letu otvorjena razstava o 50-letnici karateja v Trbovljah. Je pa lani tudi minilo 70 let od imenovanja telesno vzgojnega društva Partizan Trbovlje. Ta razstava je še na ogled, prav tako kot karate. Razstava v trboveljskem nogometu pa je bila že zaključena. Odziv je bil dober. Pričakovan, glede na to, da v Zasavju se radi ukvarjamo s športom, prav tako pa nogomet kot ekipni šport je bil vedno priljubljen. Ravno to, ta razstava, ne, nogometna, kar nekaj mesecev je gostovala v vašem muzeju, no, ne gostovala, ne, saj je vaša razstava. Kaj vse je bilo tam moč videti, recimo, da tako človek dobi en vpogled, kaj se v takšnem muzeju dogaja, kaj lahko človek dobi, ko prijema en takšen muzej, kakšno izkušnjo lahko pričakuje, kakšne informacije. In rekli ste, da je bil odziv dober, recimo, če v nekih številkah, morda v procentih, neka groba ocena, tudi če nimate natančne statistike. Več kot 600 obiskovalcev, no, tako da v tem času, kar je bila razstava odprta, je pa res, da je mogoče v prihodnosti jo bo še mogoče videti, kajti v dogovoru, no, v sodelovanju z lokalnim klubom se dogovarjamo, da bi te panoje razstavili tudi v tunelu stadiona Rudar, tako da bi bila to pol nekakšna permanentna postavitev. Ja, moč je videti predvsem to, kakšno bogato zgodovino ima trboveljski nogomet oziroma tisti, ki se sedaj ne spomnijo oziroma ki niso rojeni v tistih časih, mislijo, da se tukaj ni nikoli igral vrhunski nogomet, se je igral, tako da predvsem to, da nekakšen skok v preteklost, ki da človeku vedeti, da
je bil tukaj nogomet vedno doma. Ja, pa tudi recimo v Trbovljah, mnogi ne vedo, ne, tudi v Zagorju, ta klubska krajina je bila precej bolj razvejena kot je danes. Ne, v Trbovljah je bilo, mislim, da 6 predvojnih klubov. Boste vi vedeli bolj natančno številko, tudi v Zagorju, ne, več klubov in mnogi tega ne poznajo. Bilo je več igrišč, različna tekmovanja, rudarska tekmovanja, lokalna, državna. Ja, in vse to je moč videti, tako da ni stvar zanimiva samo za ljubitelje športa, ampak tudi za ljubitelje zgodovine, kaj ti človek dobi kar precej informacij tudi z kakšnega drugega področja, ne, ko si vgledaj na takšno razstavo. Enako vprašanje za karate, zanima me pa zato, ker je bila, kot ste dejali, ali pa recimo za društvo Partizan, razstava malce manjše oblike in kaj se tam ponuja, kaj se tam lahko vidi? Ja, pri karateju, ki jo je pripravil moj kolega, je tudi zelo zanimiva razstava z, veliko, z velikimi, veliko zanimivimi predmeti. Od prve trenirke, ko se je klub ustanovil še pod okriljem telesno-vzgojnega društva Partizan Trbovlje, pa potem do omembe vseh najuspešnejših športnikov, največjih tekmovanj, gostovanj tekmovalcev po vsem svetu, razne lovorike, ki jih ima trboljski karate res ogromno, potem omemba tega tradicionalnega turnirja, ki se vsako leto organizira v decembru. Res za ljubitelje športa nasploh in pa tudi zgodovine, kajti karate ni samo šport, je veliko več kot to. Če bi morali izpostaviti iz teh treh športnih razstav nedavnih, torej Partizan, karate, nogomet, en primerek, en artikel, en artefakt, morda, ki je posebej star, ki je, ima posebno zgodbo, kaj bi izbrali? Ja, zdaj seveda tukaj bom bil malce pristranski, ker sem tudi sam v nogometnih vodah, tako da pa to je bila moja razstava, tako da bi rekel, da sem se srečal pri pripravi razstave z veliko različnimi predmeti, zanimivimi, ampak najbolj mi bo v spominu ostal ta manjši pokal izpred predvojnih časov, ki je, na katerem je ugravirano ime SK Amater pa SK Dobrna, ki sta ta pokal osvojila. Kajti to je res en primerek, ki se nisem nadejal, da ga bom lahko našel in mi je bilo res veselje takšne primerke potem razstaviti tudi obiskovalcem. Ta pokal že ste stoletje ne šteje, ne? Še ne. Bo pa kmalu, ne? Bo pa kmalu. Mislim, 90-ih že, čez 10 let pa okrogla stotka. Je pa lepo videti en pokal na 90 let starih fotografiji, pa ga te potem dejansko imeti v rokah, ne, je takšen poseben občutek, ki ga razumemo morda tisti, ki imamo radi zgodovino in šport obenem, ne. Kakšen drug bo morda rekel, da smo malce čudni, ko se čudimo takim stvarem, ampak tako pač je. Posem za konec, športna zgodovina na Slovenskem, ne, vi sam, tudi sam ste avtor, morate biti zaradi svojega področja, ne, ste kustos v muzeju, ste zgodovinar. Športna zgodovina na Slovenskem, ne, športna zgodovina je nekakšna veja zgodovine, ki je v zadnjih desetletjih dobila en razmah, prej se o tem praktično ni pisalo, tudi športne kronike ni bilo toliko, ne, da bi človek o tem vodil kakšne anale. Kako je s tem zdaj na Slovenskem? Se veliko piše, se veliko ustvarja, je veliko novih knjig, veliko novih razstav? Ja, kot sam opažam, pa tudi, ker sodelujem s kolegi iz TV zgodovine, kot ste omenili, je opažen velik porast oziroma veliko zanimanje, tako da dela se dobro, dela se zanimive prispevke, knjige, tako da se ta opus, ki je, seveda, treba reči, so raziskovali že prej, ne, to se samo sedaj še nadgrajuje oziroma dopolnjuje, tako da mislim, da se bo to še nadaljevalo in da bojo nastala še super stvari. Dobro, Žiga Blaj, torej 30. maj, ste rekli. 30. maj ob 6. uri. Ob 6. uri, Zasavski muzej Trbovlje, vse, ki vas zanima, torej zgodovina slovenskega športa, marsikaj bo moč videti, tudi ta zameniti pokal iz leta 2017, ne, nekako eden vrhuncev slovenskega športa. Hvala za sodelovanje v naši oddaji, gotovo se vidimo še kdaj. Vse dobro. Hvala tudi vam. Tako, to je bil pogovorni del skoka. Kratke reklame, nato pa naše novičke, tako da daljinca pustite pri miru.